Danes v novicah med drugim, kdaj novogradnja lesenega mostu v Lokah, prenova strehe Mirenske šolske telovadnice, s ponijem okrog Slovenije. Lep pozdrav! V Straži se pripravljajo na izvedbo nekaterih večjih naložb, med katerimi je tudi novogradnja lesenega mostu v Lokah. Ta je zaradi dotrajanosti in posledične nevarnosti do nadaljnega zaprt, kar je velik manko za občane. Niso pričakovali, da ga bodo morali zapreti zaradi poškodb na dveh stebrih, nastalih tudi zaradi debel, ki so se ob neurjih ustavljala ob mostu, pravi župan Dušan Krštinc. Seveda pa je občina Straža v fazi pridobivanja gradbenega dovoljenja. Žal bi ga že imeli, pa smo morali preprojektirati. Namreč osmo mostu smo zamaknili približno za en meter, da smo se izognili zemljišču, kjer nismo pač mogli dobiti pravico graditi. Računajo, da bodo v dveh tednih pridobili še služnosti dveh lastnikov zemljišč in prihodnji mesec gradbeno dovoljenje. V prejšnjem tednu smo dobili tudi že načrt rušenja obstoječega mostu, tako da bomo po vsej verjetnosti, ko bo uložen projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja, usporedno že peljali razpis za izbiro izvajalca za rušitev mostu. In za izbiro izvajalca za gradnjo. Zaporo prometno precej obremenjenega mostu so podaljšali do konca tega meseca. Kljub temu, da je poškodba kar precejšna, sicer je to samo na dveh stebrih, bomo preverili še pri enem izvajalcu, ali bi bilo možno to posanirati, da bi promet v tem času še tekel skozi naselje Loke oziroma po mostu. Novogradnjo ocenjeno na 1 milijon evrov z davkom, ki jo bodo krili z občinskim proračunom v tem in prihodnjem letu, naj bi začeli še letos, so pa omejeni z vodostajem in drstenjem rib, dodaja. Prenove se bodo lotili tudi na Mirni. Tamkajšnjo osnovno šolo in telovadnico so po hudem neurju, ki se je nad krajem razbesnelo po leti 2001, prenovili in dozidali. Lansko neurje je poškodovalo streho, strešna okna in svetlobne linije. Kot jajce debela toča, ki je julija leto zajela kraj, pa je težave le še povečala. Lani sanirana streha športne dvorane ni zdržala. Toča jo je naluknjala tako močno, da je začela zamakati. Voda teče na tribune oziroma je tekla in ob vsakem deževju mi imamo postavljene vedra, lovilce vode in to vodo praznemo potem dopoldne, opoldne, zvečer. V načrtu je zamenjava kritine in izolacije. Načrt so začeli pripravljati že konec minulega leta. Junija pa se je občina prijavila na javni razpis resornega ministrstva, na katerem je za na približno 130 tisoč evrov ocenjeno naložbo prejela 50 tisočakov. Na podpis pogodbe sicer na občini še čakajo, javni razpis za izbor izvajalca del pa je že objavljen. Dela morajo biti zaključena nekje koncem oktobra, ker je tudi dinamika sofinanciranja strani države zahteva, da so dela zaključena do 22. novembra. Takrat je zadnji dan in tak termin in take stroge pogoje smo tudi mi postavili v samem razpisu in upamo, da se bodo našli izvajalci, ki bodo kos investicij in samim rokom. Do takrat pa je treba streho in šolo zaščititi pred nadaljno škodo. Mi moramo sanirati sam objekt še preje, predno bodo sama deževja, se pravi zagotoviti je treba začasno prekritje, zato da ne bo motena vzgoja v sami športni dvorani, pa tudi nekaj tekmovanje pred nami in seveda dež ne sme biti ovira za izvedbo takšnih tekmovanj. Vse ostale poškodbe, tudi strešnih oken in svetlobnih linij na šoli in vrtcu, tako lanske kot letošnje, so namreč že sanirane. Vsako leto že nič drugega ne delamo več kot popravljamo samo težave, ki nam jih povzročajo vetrovi, deževje, toča. Ob vsem tem pa po zagotovilih ravnateljice pouk poteka nemoteno in tako bo tudi od prihodnjega petka, ko bo šolski prag prestopilo 305 osnovnošolcev v 16 oddelkih in 41 učencev šole s prilagojenim programom. 160 malčkov pa bo vključenih v predšolsko varstvo v 9 oddelkih.
Začetek šolskega leta se torej nezadržno bliža. Dijaška organizacija Slovenije je sredi avgusta pristojnemu ministrstvu za vzgojo in izobraževanje ter odboru Državnega zbora za izobraževanje, znanost in mladino posredovala poziv k zagotovitvi obveznih učbeniških skladov v srednjih šolah. Ti sicer niso obvezni, a starše finančno precej razbremenijo. Obenem imajo vsi dijaki do učbenikov enak dostop. Eden zglednejših primerov, kako dijakom celovito zagotavljati učbenike in tudi delovne zvezke, je novomeški šolski center, na katerem imajo učbeniški sklad že od njegove vzpostavitve pri nas, od leta 1996. In mi za vse prve letnike pripravimo učbeniške komplete za vnaprej. S tem, da je naša prednost še ta, da ponudimo v učbeniškem kompletu tudi vse delovne zvezke in ostala gradiva, ki jih dijaki potrebujejo za posamezno šolsko leto. Ne gre torej le za izposojo učbenikov, ampak tudi za interna gradiva, skripte in delovne zvezke. Na starših je potem, kaj bodo vzeli, a večina izbere komplet. Če ima sklad 10 učbenikov, pa je 7 učbenikov, ki se več let že izposojajo, je vsa izposoja brezplačna. Se pravi, starš plača samo tretjino cene novih učbenikov, plus naš je še ta, kar smo tako ogromni, imamo javno naročilo in ves popust, ki ga dobimo za delovne zvezke pri ponudniku, v javnem naročilu, damo mi staršem naprej. V novem šolskem letu bodo imeli čez 3700 dijakov. Tisti višjih letnikov bodo učbenika in delovne zvezke prevzeli prvi šolski dan. Med njimi bo tudi Aleksander Špan. Takšen sistem, ki ga imamo mi, je z meni zelo praktičen, ko dobimo vse na enem mestu, vse učbenike pa delovne zvezke tudi. Ti se plačajo seveda položnici, za ostale zvezke pa izvemo v tekom tedna. Tudi na novomeški gimnaziji razpolagajo z učbeniškim skladom. V učbeniškem skladu so pri nas vsi učbeniki, ki jih dijaki potrebujejo, razen učbenikov za druge tuje jezike, ki je en učbenik za 2 šolski leti. Torej tega nimamo in pa nimamo teh učbenikov, ki so hkrati tudi delovni zvezek, ker to je pa za enkratno uporabo. Teh je zadnja leta vse več, zato je pomembno, da je strošek nakupa zaradi učbeniškega sklada za starše nižji, poudarja. Največ tretjina cene se plača se uporabnina, maksimalno tretjina cene. Zdaj pri nas ta znesek izračunavamo v skladu s pravilnikom oziroma vsako leto pogledamo, kakšen je nakup in kako so že obrabljeni učbeniki. Pogosto je tako znesek uporabnine 15-20%, dodaja. Ob lepem vremenu se bo marsikdo v šolo zapeljal s kolesom. Nekoliko dlje se je v začetku poletja s poni kolesom vozil Matjaž Gomilšek. Podal se je na kolesarsko avanturo po celotni mejni črti Slovenije. Po končani misiji namerava znesek, ki ga bo za kolo iztržil na dobrodelni dražbi, podariti otroškemu oddelku rehabilitacijskega centra Soča. Matjaž Gomilšek je prebolel raka na prostati, zdravljenja pa še ni zaključil. Njegov zdravnik mu je obljubil, da bosta po rehabilitaciji skupaj s poniji prekolesarila Vršič, letos ta ga že tretjič. A Matjaž se je odločil za še drznejšo turo. S kolesom je želel obkolesariti Slovenijo. Pot po svetu vsem rakom in bolnikom na prostati in pa seveda vsem veteranom vojne za Slovenijo, ker takrat je bila obletnica 30 let vojne za Slovenijo in nisem mogel sodelovati, nič takrat sem pa zdaj to pot po svetu tist. In sem se tudi povezal z veterani okrog Slovenije, ki so me nekje pričakali, smo se skupaj slikali, so me pozdravljali. 1338 km je prevozil v 20 etapah. Najdaljša etapa je imela 101 km, najkrajša pa samo 20 km, zaradi slabega vremena, pa zaradi dogovora, da bom pri kolegu prespal na vrh vahto, tako da tist dan je bilo samo iz Vinice na vahto, samo 20. Vmes je bilo pa tam 75, 70. Presenetili so ga tudi ljudje, ki jih je na poti spoznaval. Tukaj bi se rad in zahvalil in povedal, da sem spoznal veliko čudovitih ljudi, da ni Dolenjska, Gorenjska, Koroška, da ni meje med temi ljudmi, da so eni skupi in eni skupi. Dosti nočitev sem imel popolnoma brezplačnih, nekaj po zelo simboličnih cenah.
Da o hrani in pijači sploh ne govori. Ker pa je celoten projekt že na začetku zasnoval dobrodelno, gre Poni, ki je z Matjažem obkolesaril Slovenijo, na dobrodelno dražbo in sicer s 1. septembrom. 1. oktobra ob 18. uri pa bo v Krškem kulturnem domu pripravil tudi dobrodelni koncert. Ves denar, ki bo zbran od koncerta, od stopnine, potem, če bo kdo daroval, posebej, če bo doniral kaj, se bo tudi odprla na številka, pa od prodaje Ponija bo namenjeno, oziroma bo, ker je že dogovor takšen, z direktorjem rehabilitacijskega centra iz Soče za otroški oddelek. Ker pa je Matjaž na svoji poti neumorno promoviral tudi kultno kolo, si je ob koncu projekta prislužil tudi čisto svojega. Odbojkarji novomeške Krke so v lanski sezoni suvereno osvojili naziv najboljšega v 1. B slovenski odbojkarski ligi. V končnici pa so se uspešno uvrstili v višji rang tekmovanja. V letošnji sezoni so dodobra prevetrili moštvo, vsem pa želijo dokazati, da sodijo med boljše slovenske odbojkarske ekipe. Liga se začne v začetku oktobra, priprave pa so že v polnem teku. V tem obdobju nameravajo odigrati 10 pripravljalnih tekem. Meni je zelo dobro sodelovati s starejšimi od mene, ker me tudi zelo veliko naučijo in me podpirajo pri igri. Zelo se tudi zabavam z njimi, ker so zelo prijazni in upam na čim boljše rezultate letos in tudi da bom čim več igral. V letošnji ekipi je kar 7 novincev. Večinoma gre za domače igralce, na mestu organizatorja igre se jim je pridružil tudi Kanačan Kem Kern. Sploh nisem imel občutka, da nas je toliko veliko igralcev zapustilo. Praktično 7 igralcev, to je jedro, tudi tisti igralci, ki smo želeli, mogoče da bi še ostali z nami, ampak ok, srečno njim, ne, so šli v druge sredine. Nadomestili smo jih z primernimi igralci, to so naši igralci, so najboljši igralci in strokovno vodstvo bomo vse naredili, da bodo na koncu leta še bistveno boljši. Kljub številnim spremembam in dejstvu, da bodo v tej sezoni nastopali v najmočnejšem slovenskem odbojkarskem tekmovanju, so njihovi cilji smeli. Mi smo lansko leto igrali A2 ligo, bili suvereno prvi in potem tisti kvalifikacijskem delu premagali Črnuče in se uvrstili med prvih 8. Tekmovanje je najprej dvokrožno in tukaj si želimo uvrstiti med prvih 6, tako da si zagotovimo mesto v modri skupini in potem se boriti za čim boljšo pozicijo v play-offu. To nam je osnovni cilj. Moj osebni cilj je seveda, da dosežemo čim več zmag v letošnji sezoni. Kam nas bo to pripeljalo, ne vem. Smo na začetku, kar lahko obljubimo je to, da bomo delali vestno, se posvetili temu maksimalno, kar počnemo in probali doseči najboljši rezultat. Sredi septembra bodo Krkaši v domači športni dvorani Marof gostili močen pripravljalni turnir, ki bo že dal prve znake in odgovore o tem, kakšen je njihov realen domet v novi sezoni. Končujemo pa na odru črnomalskega grajskega atrija. Dogajanje na letošnjem pestrem 16. Črnfestu se bo zaključilo jutri, med drugim je nastopila tudi priljubljena skupina Dandi. Novomeščani so zagotovo ljubljenci belokranjskega občinstva, saj so obiskovalci do zadnjega kotička napolnili grajski atri in skupino V en glas prepevali njene pesmi. Novomeška pop-rock skupina, ki je bila ustanovljena leta 1991, je hitro pridobila prepoznavnost na slovenski glasbeni sceni in postala ena izmed bolj priljubljenih in vplivnih glasbenih skupin v državi. Uveljavila se je tudi zunaj meje Slovenije. Njihova glasba je pritegnila širok spekter poslušalcev, od mladih do starejših, saj so njihove skladbe bogate s čustvi in pogosto nosijo globje sporočilo. Njihovi koncerti so znani po energični izvedbi in povezavi s publiko. Gotovo je bil nastop skupine Dandi eden izmed vrhuncev festivalskega dogajanja, ki se bo jutri zaključilo s koncertom Gorana Bareja in skupino Majke ter Contradiction.
Konec tedna bo pester v vseh belokranjskih občinah, tudi zaradi znova tople Kolpe. Želim vam lep vikend, ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!